doing your thing. Let these boys keep sipping. Pred nami je drugi tekmovalni dan. Prišlo je kar nekaj deklic, malce več kot prvi tekmovalni dan. Cool. Če kaj še končni izdelek imamo že? V košarki smo danes izdelovali tudi novoletne čestitke. Deklice so imeli delavnice, kjer so izdelovale iz papirja, risale so, oblikovale in seveda svoje izdelke odnesle domov. Okay. Hvala še. Hvala. Vse, skrivene.